V Slovenski demokratski stranki smo trikrat proti. Zakaj? Smo proti slabim zakonom, tak zakon je nedvomno nov pokojninski zakon, ki ne ureja področja na ustrezen način. Smo proti nepotrebnim zakonom, tak zakon je zakon, ki naj bi odpravil sivo ekonomijo. Kljub dobrim namenom tega področja ne bo uredil, bo pa odpravil eno zelo pomembno področje in to je ta tradicionalna slovenska vrednota, medsosedska pomoč. In smo proti ustavnim zakonom. In tak zakon je nov zakon glede arhivov oziroma novela zakona o arhivih. To protiustavnost je v svoji odločbi ugotovilo ustavno sodišče. V Slovenski demokratski stranki smo v zakonodajnem postopku pri vseh teh zakonih, največ truda je bilo vloženega v pokojninski zakon, ker je procedura tudi največ časa potekala, želeli nedorečene formulacije in tiste določbe, ki so slabe, izboljšati. Ni nam uspelo, praktično vsi dobri predlogi so bili zavrnjeni. Tudi tisto, kar je v neki fazi zakonodajnega postopka že bilo sprejeto, je bilo kasneje ovrženo. Na drugi strani se seveda tako kot celotna družba zavedamo, da je Slovenija na točki, ko potrebuje ustrezne spremembe. Vendar je potrebno pri teh spremembah najprej spremembe opraviti na vrhu. Oblast mora zgledom pokazati, kako in na kakšen način je potrebno ravnati, vzpostaviti zaupanje ljudi, državljank in državljanov in preko tega uveljaviti potrebne spremembe na vseh ostalih nivojih. Najprej bi morala ta oblast poskrbeti za cenejšo državo. Poskrbeti bi morala za zmanjšanje števila ministrstev, za zmanjšanje števila paradržavnih institucij, namesto da jih je v zadnjih dveh letih ustanovila na desetine nove. Ta oblast bi morala poskrbeti za boljše gospodarjenje z našim skupnim premoženjem, tako nepremičnim kot finančnim, in ta oblast bi morala predvsem poskrbeti za gospodarno in racionalno upravljanje naše skupne države. Nič od tega ni bilo storjeno, nasprotno, občutek je, da se je te Slovenije v zadnjih dveh letih polastila neka politično-klientelistična naveza s plenilskimi cilji in ne z cilji učinkovitega in gospodarnega upravljanja države. V takih razmerah, ko bi se država na eni strani podcenila, ko bi se vzpostavili transparentni odnosi, ko bi se pravila igre zracionalizirala, ko bi se odpravila ta hipernormiranost sistema, ko bi ljudje začeli delovati v enem urejenem, normalnem sistemu, bi bili ustvarjeni ugodni pogoji, seveda za tudi vse ostale spremembe, za katere se zavedamo, da so potrebne in za našo prihodnost nujne. V takih razmerah, ko vse to ni bilo izpolnjeno, v razmerah, ko je bil prekinjen kakršenkoli dialog, ko so bile za vsako ceno uveljavljene nesprejemljive rešitve, pa seveda teh zakonov, ki na eni strani ne rešujejo ničesar, na drugi strani določene stvari urejajo zelo slabo, ni mogoče podpreti in je seveda potrebno glasovati na referendumu v nedeljo, oziroma od danes naprej, ker že poteka predčasno glasovanje trikrat proti. Pri pokojninskem zakonu je bistvo to, kar je povedal že kolega, čisti računi. Čisti računi, brez čistih računov ni mogoče uveljaviti nikakršne reforme, še posebej pa ne pokojninske. In en del teh čistih računov so tudi osebni pokojninski računi. To je bila določba, na kateri smo v Slovenski demokratski stranki ustrajali in bili pri tem zavrnjeni. In to je eden izmed temeljnih razlogov, zaradi katerega je tudi potrebno to reformo zavrniti. Na drugi strani je po našem mnenju nesprejemljivo, da želi vlada oziroma oblast preko hrbtov sedanjih in preko hrbtov bodočih upokojencev reševati zavožene javne finance.
ki jih niso zavozili ti ljudje. Ampak tisti, ki so na plenilsko-političen način iz proračuna izčrpali tisto, kar bi moralo biti namenjeno za naše skupne potrebe. Torej, argumentov je nič koliko, vendar glede na omejen čas, mislim, da ta dva bistvena za ta zadostuje, pa mislim, da ima tudi vlada problem zagovarjati lastno reformo. Zaradi tega očitno tudi ti ponesrečeni poskusi za ponesrečeno kampanjo v tej zvezi. Glede sosedske pomoči oziroma odpravljanja sive ekonomije, mi imamo zakon, ki to področje ureja. V bistvu ta novela ni nič posebnega, ampak izhaja iz napačne predpostavke, izhaja iz represije, izhaja iz tega, da bo praktično vsakemu za vratom stal nek inšpektor. Tega ni mogoče doseči. V okoliščinah, ko je ta siva ekonomija resen problem in resno zajeda javne finance, je potrebno ustvariti ugodno okolje, da bodo tisti, ki sedaj ne plačujejo in prispevajo v državne in ostale blagajne, to naredili. To pa bodo naredili, če bo okolje jasno, pregledno, če ne bo hipernormirano in če bodo davki sprejemljivi in če bo država cenejša. Samo na tak način so vse države, ki so se tega vprašanja lotile resno, to področje uredile. In šele potem pride represija in sankcije. Ta zakon tega ne ureja, ureja pa na ponesrečen način tako imenovano vprašanje medsosedske pomoči, na tak način, da še vlada, vladni predstavniki med sabo ne vejo, kaj v tem zakonu pravzaprav piše. In se sami sebe prepričujejo, da se medsosedska pomoč pa ni ukinjena. Ne? Jaz ne vidim nobenega izmed teh, ki se zdaj to gre, da si bo dovolj na glavo priklicati inšpektorja in mu potem pojasnevati, ali je to res medsosedska pomoč ali ni, pod rizikom 2000 evrov kazni. Ne? Če nekdo sosedu zdaj prišel zamenjati neko tesnilko pri pipi, po tem zakonu, ki ga predlaga vlada, bi bil sankcioniran z 2000 evri kazni, tako tisti, ki ga ni prijavil, kot tisti, ki je to naredil. Mislim, da je to nesprejemljivo in da tak netransparenten način, predvsem pa način, ki preprečuje nekaj, kar je postalo tradicionalna vrednota Slovencev, predvsem na ruralnih področjih in ustrezno. No in zadnji zakon, ki je ga potrebno zavrniti predvsem zaradi tega, ker pa resnično ničesar ne ureja, zapira arhive, ne, zapira nekaj, kar je od leta 2006 odprto, torej 5 let in nikomor se ni nič zgodilo. Ne. Ni bilo nobenih škodljivih posledic, ne za državo, ne za posameznike. In kar naenkrat je pa leta 2020 ne, nastal pa nek problem ne, zaradi nekega konkretnega publicista, ki kaže na to, ne, da se je ugotovilo, da tudi v tistih 5% bivših udbovskih arhivov, ki so ostali, kajti 95% jih je bilo tako in tako pred več kot 20 let uničenih, je kaj takega, kot je v eni izmed debat rekel profesor Pirjevec, kar bi lahko ogrozilo kakšno aktualno politično kariero na Slovenskem. In če je temu res tako, potem je treba to novelo zavrniti ne samo zaradi tega, ker je protiustavna in ker ne šuje ničesar, tudi zaradi tega, ker nas oddaljuje od nekih urejenih demokratičnih sistemov, katerih del smo pred več kot 20 leti postali. No, ne nazadnje, tudi premijer, ne, se spomnite se pred kakimi dvemi tedni pozval, ne, da če je že treba katerega izmed zakonov zavrniti, ne se zavrne zakon o arhivih, tudi ta izjava kaže na resnost v narekovajih vlade pri tem področju. Torej, v Slovenski demokratski stranki smo trikrat proti. Smo proti slabim zakonom, smo proti protiustavnim zakonom in smo proti zakonom, ki ne rešujejo ničesar. Z zavrnitvijo mislim, da bodo državljanke in državljani dali nek impuls za sprožitev procesa prenove sedanje oblasti. Slovenija namreč potrebuje vlado, ki bo znala poslušati ljudi, in ki jih ne bo zastraševala pri uveljavljanju dobrih in potrebnih rešitev, predvsem pa potrebuje
Slovenija in državljanke in državljani vlado, ki bo gospodarno in učinkovito upravljala državo in naše skupno premoženje in seveda potrebuje vlado, ki bo tudi uživala zaupanje ljudstva za to, kar bo počela. Zaradi tega je potrebno biti v nedeljo 3.